gospod Mitić. Dragan Mitić, vsi ga dobro poznamo in tisti, ki berete, vas prosim, da se usedete bodisi na mojo levo ali desno in da bom podala tudi mikrofon. Gospod Mitić, izvolite. Hvala. Dragan Mitić sem, začnem pa z usedlina v čaši vsak dan. Postaneš usedlina od vina včasih vsak dan, ogabno si predvidljiv. Zato brezuspešno prodajaš zaščito kupljeno na hitro, na boljšaku preteklosti, za eno na pametno učeno pesem, blaznivega pesnika, ki je enako kot ti, tudi sam noro verjel v usodo in neponovljivost. Sikularnosti v bistvu ne obstajajo. Če jih pa slučajno odkriješ, stopi v vrsto za Nobelovo nagrado. Neumnica moja majhna. Za manj čakaš kaj boljšega. Sedaj so eni drugi časi, kjer vsak leti v svoji smeri. Edino jaz poznam v zgodni izpolni meri. Edino jaz lahko preberem, kaj sporoča usedlina od vina v tvoji čaši vsak dan. Vino je tako hotelo. In vse je bilo tako, kot da smo vladarji. Vino je tako hotelo. Poskušali smo nekaj reči iz periferije smisla, kar smo samo sanjarili, a vedeli, da se ni smelo. Od nekega trenutka se je potekalo gladko, teklo je vino sladko, brez vonja so ostale rože, brez besed misli, čopič brez barv, pesem brez melodije. Vse je letelo bilo tako lahko, odporno na vse zemeljsko in nizko, navadno je postajalo večje, nedosegljivo je bilo tako vsak. Lepše od osebnosti je bilo telo, vino je tako hotelo. Vesolje so osvetljevale sveče, dogorele predvsem lahkotno, da bi bolj kot sončni dan bile svetle naše noči, barve sreče. Polna je njegova čaša, želja in sladkih sanj, v kateri se pozibava neka mlada avša, oskih bokov, vitkega stasa. Nalij mu sladkega vina, nektar božanski natoči, izbij sodu pipo, naj popokajo obroči in razbije se pa milina. Porosi mu ustnice, nasmeji oči. Zjutraj bo po vsem hrupu, bolj ali manj prazne glave, pazljivo dvignil, da se ne razbije, večkrat izpito v obupu, prazno čašo lažne slave, polno čašo poezije.